En lep pozdravček. Danes smo tukaj zato, da vam predstavim dva vozička, ki jih uporabljamo. Zdaj, zakaj dva bom povedla? Zakaj pa predstavitev? Pa zato, ker imam na Instagramu veliko vprašanj v zvezi z vozički, pa ste rekla, da bo najlažje, da se vzamem par minut časa in vam tole tekle v video vse skupaj v živo oziroma preko kamere predstavim. Pa bom začela kar z našim Julesom. To je voziček, ki smo se ga mi v osnovi zbrali. Je voziček, ki je 2 v 1, torej ima košaro, pa športni del. Športni del še v bistvu nismo začeli uporabljati, zaradi tega, ker naš Matej ostaja zdaj dobrih 5 mesecev, pa zaenkrat je še rad v košari, pa dokler bo rad v košari, se nekaj, da ga bomo tukaj pustili, potem bomo pa šli na športni del, ki se dejansko samo tale se odpne, na isto ogrodje gre športni del, sam druga ta prevleka oziroma košarica je. To ogrodje pa ostane praktično enako. Zdaj ta oziček je res tako kompaktni, jaz smo pravim tak terenc, tale je pa bolj tak športni avto, če primerjamo z avti. Ima 14 kg, kar je meni všeč pri njemu je ta, da je res ful lahko vodljiv, da se komod zasuka v vse smeri. Všeč mi je to, da je košara taka, se znam, če se vidi, da lahko jo dojenček, ko je malo tudi v nej prespi, mi, ko smo šli na počitnice k mojim staršem, je lahko v bistvu Matejo noter v nej spal, ker ima tako dobro vzmetnico v spodi. Potem tale strehica je tudi taka fajn, ker se dejansko je kar dolga, se lahko pa v bistvu zlaga postopoma in tudi ima tele zračnike tule v spodi, da lahko v bistvu tukaj le en, ki se odpne, se ga lahko odpnem. Evo, tole je tale prvi, tega največ uporabljamo. Ko je toplo, pa sončno, ko ne pihamo, dam tukaj v spodi, pa se lepo tule stvar zrači. Potem, kar mi je še všeč, da ima veliko košaro, da lahko v spodi naložim stvari. Jaz sem si zraven tega vozička kupila še torbo, ki se dejansko tukaj gor obesi. Kupila sem si še marelco za senčnik, ko mu sonce sije, ker ful ne mara, da bi mu sonce v obraz sijalo, pa to zimsko vrečo, ki zdaj sicer ne uporabljamo več, zato ker je pač že pretoplo, ampak po zimi je pa tista vreča prišla res prav. Pač meni je ful všeč, ker dejansko karkoli si zamisliš, ta Jules ima dodatke za vse stvari, kar potrebuješ. Potem, kar je dober, je to, da je v bistvu zelo lahko se zlaga, pa da se lahko v bistvu obrne v obe smeri. Torej, zdaj ga imamo v eno stran, zdaj ga bom pa dala v drugo stran. Zelo priročno je, ko ima tale roč, ki ga lahko dejansko dojenčka s celo košaro nesemo, oziroma s celo košaro obrnemo. Veliko bolj enostavno, kot pa če bi mogli celo košaro primiti. Všeč mi je tudi, ker ima tele amortizerje, da če se kje pomake damo, ker mi smo res večinoma, zdaj smo naredili že 600 km z njim, večinoma časa na makedamu, da dejansko si te amortizerje vklopiš, tukaj z nogo in se ti kolesa ne vrtijo in lepo greš ravno po makedamu. Ta voziček je res prilagojen za kakve take terenske stvari, kot so makedam, kakve gozne poti, kak tak asfalt, ki je zelo luknast, za take stvari je ful dober. Naš, ta mali, prijemo na makedam, minutka pa že spi v njem. To drugače ima tako edina slabost, ki je pač mene pri tem vozičko zmotila je ta, da je predvsej težek, ima 14 kg, pa da je v bistvu, pa ne toliko, da je teža, še bolj me je to, ker je pač res velika, ne, in zatekle, da ga imaš doma, pa za vozička ti je idealno, res se je fajn, ga je fajn voziti okoli, problem je, če moraš kam iti, ker moraš to dati v avto, ker ti je res veliko prostora zavzame, se bom pokazala. Dansko pač, mi, ko gremo, ok, tako, če gre za en dan izlet, pa to ni problem, če bi šli pa za počitnice na en teden, kar rabi še kovčke, pa to pa dejansko premalo placa v avto, da bi tale voziček dal vsaj v našem avtu. Pač, ker gre ta košara, se ne zloži in potem je dejansko tale del, a ne. Ampak, če pač to spraviš vse v avto, pač zavzame kar nekaj prostora, no. Teda, všeč mi je, ko se ful lahko zloži, pač res imaš 1, 2, 3, pa je pač voziček nazaj, teda, to je res taka fajna prednost, pa tudi sestaviti ga je bilo zelo enostavno, za take, ko nismo najbolj tehnični za te stvari. Tole, glede tega Julesa, mi smo z njim res zadovoljni, pa ga ne bi menjala, tudi ko sem malo vprašala za nasvete, ko sem zbirala voziček, so vse tiste punce, ko so testirale Julesa, pa še kjer ga vedno vse rekel, da je bil Jules pač dolgoročno boljši. Jaz se sicer nisem ful poglavljala v raziskovanje vozičko, ampak sem bolj poslušala nasvete po znank. Teda, to je to. To je Jules. Tole je pa Cybex Melio. To je pa v bistvu športni voziček Marela.
a jaz ga pravim kar Ferrari med vozički, zaradi tega, ker je res fulje lahko, pa fulje hiter. Pač voziček ima samo 6 kg, v primerjavi s tem, ki ima 14, je to res zelo mal. Mi smo tega vzeli predvsem zaradi tega, ker veliko hodimo okol, zdaj smo prišli iz Amerike in pač tega vozička zraven ne moreš pelati, ker je enostavno prevelik, pretežek. Teda smo iskali pol nek športno varianto vozička. Hotla sem sicer res vzeti Julesa športnega, ampak je bil problem, ker se ne poleže čist. Ne? Tale melijo se dansko čist poleže. Ne? In lahko dojenček, ki še mali, ki še ne zna sedeti, res na ravnem leži. Zato sem pa vzela tega le Cybexa. Pa zaradi tega, ker je bil res najlažji med vozički, ko sem primerjala. No? Večino ima tele marele okoli 8 kg, ta je imel pa res 6 kg, eden izmed redkih, ki je imel toliko mal. Teda je res lahek zanositi. Zdaj, kaj je ben pri tem vozičko ful všeč? Je to, da ima res ogromno strehico in ga res lahko skriješ dojenčka pred soncem, da ima potem na strehici ful tehle zračnikov, da jih lahko pač odpiraš. Tole zelo dober, itak imajo pač in ta voziček imajo UV zaščito. Tele stvari so snemljive in prale na 30 stopinjah. Pri obeh vozičkih je tudi dobro to, ker imaš v bistvu, si prilagajaš ročaj, višino, tudi pri tem si dejansko na tak enostav način lahko prilagajaš ročaj. Košara je velika, pač to je res voziček za po mesto, za napotovanje, ni pa za, ne vem, za makadam. Jaz s tem vozičkom po makadamu pač gre zelo težko, ker ima veliko manjša kolesa in veliko pač lažje in res to gre drrm. Teda, tudi je res za po asfaltu, za po mestu, za napotovanja je pa res super izbira. Potem je pa tudi nastavljiv, kar je meni še z eno roko, se lahko pač nagibi, lahko se čist poleže, lahko se tak na pol sedi ali pa se pač tudi čist sedi. Tukaj ima tudi za nogice, da jim lahko daš gor ali pa dol, prepneš ga v tem vozičku, lahko zelo dober, ga tole ne moti, ker je vse fajn obloženo, tudi to tale naslonjeno se lahko dviguje, spušča. Ta voziček je načeloma primerno od nič do 3 let. Medtem, ko pa tale košara je zdaj do 9 kila, ne? Mi bomo zdaj približno že skoraj 8 kil, da bomo mogli potem počasi zamenjati. Mislim, da sem vse, tole še tale zaščitni obroč, ko je, ko se da tudi enostavno gor ali pa dol. Zdaj, kaj je primerjava, tako sem rekla, no? Ta je res kompaktni za dolge sprehode za makadam, ta je za napotovanja, lahek, za po mesto fajn vozičkat. In to so neke glavne razlike. Jaz še vsem, če gledam dolgoroč, mislim, če gledam kot neko celoto, sem s tem več pre, pa verjetno več še bom prevozila, ker je res za vsak dan ga uporabljam, ta bo pa pač, ko bomo šli na kakaj izlete pa to. Sta pa oba drugač ful fajna. Pa tole, da še pokažem, da se zloži, tudi zelo enostavno, pač s tole ročko se dansko da dol, potem se da pa sam tale ročka naprej in se zloži in je ful fajn, ko ima tudi to funkcijo, da sam stoji, lahko ga pa še potem s tem gumbkom čist zložiš, da dejansko greš, da je še manjši pa da gre v avto. In to je to v bistvu zelo mala zadeva. Teda, to je nekako to v vozičkih, ki jih imamo. Če imate kakšnakoli vprašanja o teh dveh vozičkih, mi napišite v spodju oziroma mi pišite na Instagram, na mail. To je pa dejansko to, fajn se odločite, fajn vozičkite in lepo se vidite. Čau, čau!